Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Povej, povej, gremo naprej. Koliko je ura? Ura je 3. Koliko je ura? Ura je 4. Koliko je ura? Ura je 3 pa 5. Koliko je ura? Ura je 4 pa 10. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Koliko je ura? Tik tak, tik tak. Povej, povej, gremo naprej. Koliko je ura? Ura je 5. Koliko je ura?